Na zadnje smo testirali eno strupeno belo Toyoto in danes tudi testiramo en bel avto. Ta, za razliko od Toyote, nima nobene trofeje iz dirkališča. Ampak, že tako, kaj je prišel ven, je dobil nagrada dostavnik leta. To pa ni kar tako, a ne? Gremo pogledati, zakaj. To je torej novi Opel Combo ven, gre za dve verzije, se pravi, imate lahko navadno pa podaljšano, ta je ta podaljšana, kar pomeni, da ima zadnji malo več placa. Po novem si tale kombo deli izgled in platformo tudi s Citroenovo in pa Peugeotovo izvedenko, ampak jaz sem reč, da tele luči sprednje se zame tista prav game changer in mi je najboljša izvedenka prav od Opla. Po čemer boste Opla razločilo od ostalih znamk je sprednja maska, predvsem pa led dnevne luči, ki se jih deli tale linija tudi z Insignio, Grandlandom. Astro. Moram pa reči, da mi je zelo všeč, da je tale spodan del dodatno pobarvan v barvo karoserije, ker so drugače te dostavniki malo bolj robustnega izgleda s to črno plastiko. Lih takrat spredje ima tudi zadnji odbijač pobarvan v barvi karoserije, vidite pa, da vrata nimajo stekel, če jih pa hočete, imate pa lahko. Pa ker ni zadnjih stekel, so tukaj na srečo dali zadnje parkirne senzorje, ker roko na srce, jaz bi ga sigurno nekam butnil, če ne bi bilo tega. Bova pa šla malo bolj v detajle zunanjosti tudi pri kombotu Life, ki ga bova posnela v naslednjem vlogu, tiste pa verzija sedeži pa je malo bolj tako družinsko naravnan. Naslednja stvar, ki pri tem kombotu izstopa, je pa njegov motor. Gre za 1,5-litrskega dizla s šestimi prestavami in če izpostavim samo dve stvari, je to, da je zelo tih, pa tudi zelo varčen. Najna poraba se je gibala tam okrog 5 litrov, kar je za tok velik avto res izjemna številka. In temu pripomore tehnologija domačega oziroma slovenskega podjetja Hydria, ki izdeluje svečke za predgretje motorja, ali zadnji sva bila v njihovi tovarni Tolminu, kjer jih izdelujejo, in v bistvu te svečke pripomore k nižjim emisijam in nižji porabi. Pa če se boste spraševali, a je 1,5-litrski motor sploh dost velik pa dost močan, 130 konjev je tukaj vrh glave, ni za kakšno dirkanje, ampak temu tudi ta avto ni namenjen. En ful dober detalj so pa tele brisavci, ki imajo v bistvu grajene šobe na brisavcih. Glavna stvar notranjosti tega avtomobila so pa odlagalne površine. Jaz tok različnih kotičkov za stvari še nisem videl. Tukaj v vratih seveda standardno en velik predal, potem tukaj pa na drugi strani prostor za majhne flaške, pa tukaj en res ogromen predal, pa tukaj se odpre zgore in spodaj, tako da imate res lahko en kup stvari skritih. Tukaj gor imate eno ogromno polico, kamer lahko spravite kakšne pomembne stvari, pa še tukaj na sredini, v sredinski konzoli, sta dva cup holderja, pa še za denarnico je prostor. Naslednja stvar, ki me je dost presenetla, ker ni taka tipična stvar za take delovske avtomobile, je pa tale sredinski zaslon. To je v bistvu že en pameten, majhen računalnik, ker imate tukaj gor lahko od navigacije, telefona, tudi podpira Apple CarPlay, tako da lahko preslikate svoj telefon nanga. Klima je tukaj sicer ročna, ampak lahko doplačate tudi za avtomatsko. Pa še ena zelo pomembna dodatna oprema, ta avto ima te dva sedeža tudi ogrevana, tako da v mrzlih zimskih dneh ste preskrbljeni. Je pa tukaj ena zadeva, ki naj je s Primožem zelo presenetla, tole sredinsko ogledalo, ki ne veva, čemu točno služi, ker je tukaj črna pregrada, pa tudi zadej ni stekel, sem pa med pogledom opazil, da so tukaj še dva kaveljčka, kamor lahko obeste te varnostne jopiče, tako da tukaj se najde mesto za vsako stvar. Tale del tukaj nam je poznan iz drugih Oplov, volan je v bistvu čisto enako, kar v Insignii, razen tega, da ni usnjen, je pa zato malo bolj trpežen, tako da se vam ni treba bati, da bi ga z lahkoto poškodoval. Vozni položaj je dost podoben kombiju, kar je meni zelo všeč, edina razlika je, da je pač ta avto krajši in ga je bolj prijetno voziti. Pohvalil bi pa tudi tole menjalno ročico, ker ima zelo kratke hode in v bistvu je ravno pravi položaj, ne vem zakaj, ampak mi dva, ki vozva, ima vas kost takole roko na menjalniku, čeprav ne bi smela, ampak je tako zelo sproščujoče. Glavni adut tega avta je pa torej tovorni prostor in do njega lahko dostopate na dva načina. Prvi so tale drsna vrata in kakor vidite, pri te podaljšani verziji je tukaj res ogromno prostora. Druga možnost so podale dvogrilna vrata. In v ta plac lahko spravite 2 euro paleti, skupno nosilnost tam 900 kg. A bi se pa ti noter vlegel, a ne? Pa da ne bo ostalo sam pri besedah, pa da si bomo lahko vsi lažje predstavljali, kaj pomenta te dve paleti, smo si tukaj sposodali enega viličarja in nasreče ima Primož tudi spit zanga. Zdaj bova probala dati noter dve paleti. Pa da nama z viličarjem vrat z gor stran, lahko narediš tole. Pa odpreš do konca. Ne vem, če mu čist zaupam, ampak okej.
Evo, zdaj pa da vidimo, če gre to noter z mano. Reci, ker imam feeling, da se bom jaz v glavo udaril, ampak vredno probat, da ne, če se rekel s tovorom. Zdaj nisva dokazala sam ene stvari, ampak kar dve. Res dve paleti gre ta noter, pa tudi Primož obvlada tale viličer, zato ker gre tukaj noter kar za milimetre in nisi neč popraskal, tako da čestitke. Juhu! Pa tale kombo ni uporaben sem za dostavo palet ali pa paketov. Če se vam zalušta, lahko vržite noter jogi pa riste na morje. Tole je bila kar ena fina izkušnja, jaz moram reči, da sem se prvič v bistvu srečal s takim dostavnikom in včasih je bilo pa kar fajn imeti kakšnega tazga pri hiši. Za različne kombinacije, se pravi, hvala podjetju Saval za tega kombota, ki je bil res zakon. Naslednjega kombota boste spoznali pa v naslednjem vlogu, tako da, če še niste subscribe-al, hiter v naredič box spodaj, pa se vidimo v naslednjem vlogu.